Jaz sem doktor KCC, pred vami je najbolj odfukan vlog leta 2020. Združeni so posnetki od celega leta, same traparije. Enem bo všeč, za enem še bolj neumen. Upam, da se vas bo vsaj večina pol tok nasmejal, kakor sem se jaz. Pa ne bo feeling vsaj tokle, kako dobro sem se jaz smejal. Advice to all of you folks, hashtag follow your dreams, hashtag work hard, hashtag naš parej kašen euro for strawberry dreams, hashtag ne odnehaj. That's all, folks. Ej ga, ti, pes donter, ti pa tle za ston izkušen ne boš izdobival. Odidi, odidi. Smo pa keramiko nanesel tudi na tele račkice, tako da lahko pogledate ta vrhunski hidrofobni efekt odtekanja vode. Plavajo v vodi in one niso nič mokre. A ne, gage. Ja. Nanolex, ja, nanolex. Ja, vidite, nič mokra. Kaj se ti guziš? Za vreme se je pa kar naredil, ega, psuha, obleku, te holcarske cune, pa šlo kakšno plešerijo, kakšno joto malo provat, kaj? Zdaj, kako bi jaz začel tole zgodbico, prva stvar, samoče, dve hračk, Tamau jima je dal ime, Jaka, pa Sara. Ne. Zakaj si tak bebec? Ne. Pipi, kokice, pipi. To so moje račkice. A to vam pa jaz pojedo, ako je. Ne. Če imaš za prstem, predčasno spiku koza smotana. Za ogled naslednjega videoposnetka potrebujete telefon, pa nekaj vašega časa ni. Zdravo, moje ime je Matic in sem poleg mistra simpatičnosti tudi mister autodetailinga za leto 2020. 8. oktober je danes, sem doktor KCC, moj prečudovit obraz zakriva tale prelepa gosta košata brada, ki se jo negujem tudi po večkrat na dan. Ustno zdaj traparije. Škodico, Fabio, ne, tole je Kodiaka, ne? Čekaj, dajmo pogledat. Čekaj piše. Ja, Kodiak. Kodiaka smo zrihtali. Ne moram takole malo mirka, da je nam padel. En, tak malo lep špoliranje. Zaščitili smo z Marsom, ne s planetom, z voskom. In zdaj imamo zgleda eno presenečenje, zato pa se kar snimam. Kaj se skriva za temi vrati? Žirija, odprite vrata. Vse, hand touch. Zdaj, tlele imamo tole škodico. Ajo vidimo.
In za temi vrati se skriva še na škoda, tokrat Fabia RS. Bomo še tudi zrihtali. Kok je lep. Mero si kaj prasica, daž pada. S peperem avto, sej nisem normalen. Plula kosla, ljubila. In misija nemogoče. Nič ni nemogoče. Za doktor KCC-ja. Vrniva se na najino obalo. Ful ured pa takole ure tudi jim. Ura je temle v kolenem zjutraj in to te pravo klasično slovensko. Polnočno malco, bel kruh, majoneza pa polika. Mečkan sem zafukal, prehitro sem dal kljuke noter, ampak se spomnimo, a ne kako je zgledal? Kaj pa zdaj? Kaj pa to? Ja, tlej, master flek, kaj sem še kljukeno dejal, ampak kva pa to, pa to. Doktor, koliko ste vi dober. On je moj dober prijatelj, ampak moj dober prijatelj me tako umazen avto. In zdaj bo dobil svoj trenutek v vlogu, ko smač kar kera, to je naš. Lepi lov, ro. Pride pa tudi, ker že tak večer. Ko po večerjem takole malo mlečnega riškota. Lele, je pa gola šiter za malco. Za mišice. Ker če mislim, da je drž največja ovira, ki me lahko doleti, je pojit le še sneg in pojit le še ta jeben veter, če ne drugega mi listi učili ti, lej. Ti se otečen. Lep pozdrav Matijicu, KTC-ju, najboljšemu autodetajlerju v Sloveniji. Zdaj bo dal v blok, da se ve, kje je kvaliteta. Roki ti si car, dajmo ga followat. Zdravo, jaz sem doktor KCC, moški, to je nasvet za vas. Dva prsta, pluneš, pa noter. Dobar dan in lepo pozdravljeni v bobnu, to je boben sreče. Izbrali bomo enega, ki bo dobil za ston globinsko čiščenje, pa osnovno poliranje z voskanjem svojega vozila. Dajmo tlele malo pregledati in srečni dobitnik. Za ston globinskega čiščenja ter osnovnega poliranja za svoje vozilo je, dajmo pogledati, kdo je ta srečnež, dajmo pogledati, kdo je ta srečnež. In ta srečnež je, gospod Rok Pogačnik, vaše vozilo dobi za ston globinsko čiščenje ter osnovno poliranje z voskanjem. Dobar. Žadetna poletja, vedno ko se sliši šepetanje vetra,
dam kravo, ker jo ne rabim, ker ne daje mleka. Mačika. A bomo danes kaj polirali? Jaz se moram, joj. Zakaj ne? A imaš roke zmatrane? Ja. Ja. Pa imam takole frizuro vso razmrščeno, joj, ko me je mršio cijelu noć, jao da bi znao. Glekaj, a ti glekaj, še je zgodilo. Lepo. Moram se pa zdaj zahvaliti vsem, ki ste pogledali to do konca. Na en pa mi ne obsojete čist, da sem zmešan. Malo sem, ampak upam, da sem videl, pa da se je videl, da je v tem, kar delam, uživam.